zadruga se mi zdi pomembna, predvsem iz vidika stabilnosti, nekšne sigurnosti pri odkupu naših izdelkov in zagotavljanja rednega plačila. Da smo pač združeni v eno skupnost oziroma da dosežemo boljše cene za pridelke, ki jih prodamo. Danes mi manjši, tudi manjši rejci, mi ne bi mogli brez zadruge. Ponudba lokalno in domače pomeni predvsem, da imamo manjše dobavitelje, dnevno svežo dostavo in vedno svežo sezonsko ponudbo. Naša zgodba je zgodba o sobivanju. Tako kot že stoletja človek živi zemljo, tako že zelo dolgo čuti potrebo po povezovanju. Pri tem ga ne ustavljajo ovire, kot so novi politični režimi, saj si vedno želi odpreti vrata, stisniti roko in pomagati. Seveda človek sam tudi potrebuje pomoč, da lahko živi in preživi. Zato je konec 40-ih let prejšnjega stoletja nastala kmetijska zadruga Šmarje. Postala je steber združevanja, pomoči, rasti in razvoja kmetijstva v Obsotelju in na Kozjanskem. Preživeti leta, ki so jih mnogi označili za trda, je priznanja vreden uspeh. A še večji izziv je prinašalo obdobje, v katerem se je popolnoma spremenil sistem gospodarstva. Na takšne spremembe nisi nikoli dovolj dobro pripravljen, lahko pa delaš vse, da boš uspešen še naprej. Močna lokalna pobuda, aktivni člani, vstop lastništva živilsko-predelovalnih podjetij, vse to so bili dejavniki, ki so ustvarili temelje naše zadruge danes. Nastala je zgodba, ki jo povezuje skrb za svojega člana, ki je na prvem mestu, in ponos do tradicije kmetijstva, ki že stoletja hrani Obsotelje in Kozjansko. In kaj je naša zadruga danes? Naša zadruga so naši člani, ki vsak dan s svojim delom poskrbijo za svojo živino, za zemljo, s tem pa za družine in dajejo našim krajem neutujljivo identiteto. Zadruga se mi zdi pomembna predvsem zato, da lahko preko zadruge tržimo svoje proizvode in da nam zagotavlja redno plačilo. Poslanstvo zadruge se ne spreminja in se ni spremenilo. Kljub sodobnim časom in trendom mora biti tudi danes zadruga čim bolj sposobna se prilagoditi potrebam svojih članov. V prihodnje se želimo še tako naprej tako dobrega sodelovanja, kot je bilo do zdaj. Kar se tiče pa cen, se pa tako sproti sama zadruga potrudi, da se pač doseže najboljše cene, ki so pač na tržišču za nas kmete. Naj povem samo, ponazorim s podatkom. Leta 1990 je naša zadruga odkupila 10 milijonov litrov 2224 proizvajalcev. Danes jih odkupi dobrih 13 milijonov, pa nas ni več 130. Mislim, da zadruga zelo zadovoljuje pričakovanje nas mladih kmetov, saj nas sproti obvešča o vseh novostih oziroma dogajanju na tržišču. Danes mnogi mladi kmetovalci na svojih kmetijah uvajajo sodobne tehnološke proizvodne trende. In tukaj je naša naloga, da jim zagotavljamo materiale, ki so za to potrebni. Sem pa v kmetijstvu našel nekako svoje želje iz otroštva, ker me je zanimalo več stvari, od živinoreje, strojništva, tudi gradbeništvo in tem v kmetiji nekako najdeš, vse skupaj lahko sklenemo. Je pa tudi na kmetiji sedaj potrebno sedeti v pisarno. Ni ga lepšega zadovoljstva, kot je pogled na zadovoljne živali v hlevu. Vesele otroke, ki pijejo domače mleko, in sončne vzhode nad pašniki, kjer se poleti pase živina. Zadruga je dobro nauljen sistem, od prvega do zadnjega člena. In pomemben člen med člani in kupci so naši sodelavci, ki skrbijo, da vse na terenu poteka kot mora. Na začetek, to je bilo pred 30 letimi, ne? Jaz mislim, zdaj čisto točnega podatka nimam, ampak mislim, da tu nekje okrog milijon kilogramov, ne? V 30 letih, ne? Tako da mi imamo na hišo vin imeno lepe spomine, ne? Žlahtno vince piti, to me veseli. Napev, ki prinaša veselje in ki povezuje prijatelje.
V hiši vin Emino se radi pohvalimo, da imamo mnoge prijatelje, ki cenijo skrbnost naših vinogradnikov, natančnost strokovnega osebja v kleti in na koncu uživajo v celovitosti slike, ki jo da zasuk našega vina v kozarcu. Vidite sadnost, svežino, redoživost in tudi karakter naših gričev. Danes v Sloveniji opažamo, da se kultura pitja vina počasi dviguje, zato smo tudi odgovorni mi, da predstavljamo potencialnim strankam vino kot kulturno pijačo. Seveda se v kleti pozna, da imamo v zadnjih letih rednega enologa. To seveda zelo pozitivno in pomembno vpliva na kvaliteto naših vin, kar so prepoznali tudi naši kupci. Seveda se pa ta kvaliteto zazna tudi na ocenjevanjih, na katerih se udeležujemo, in sicer tudi v tujini. Saj smo v Londonu recimo prejeli srebrno medaljo za Sauvignon, kar si štejemo posebno čast, pa tudi v Ameriki smo bili z srebrom in dvema bronama zelo, zelo pozitivno presenečeni. Ko prispe grozdje v klet, se začne drugi del življenja vinske zgodbe. Skrbna predelava in nega grozdnega mošta vsako leto na Svetega Martina preseneti mnoge, ki so okusili prejšnji letnik. Ja, vsako leto, če le mati narava da, pokažemo, da znamo in zmoremo več. Ne le dobro, ampak najboljše. V prihodnosti bomo pokazali še več in se razširili. Našim obiskovalcem, vinoljubcem, bomo predstavili drugačno zgodbo, ki opiše vino iz hiše vin Emino. In še vedno bomo veseli vseh, ki si bodo vzeli čas in prišli okušati naša v domovini na največjih svetovnih ocenjevanjih nagrajena vina. Dobar dan, kako vam lahko pomagamo? To je naš pozdrav in pozdravljamo vas v naših trgovinah, kjer vas čaka vse. Od kmetijskih strojev, nasvetov kmetijskih svetovalcev do čisto vsakodnevnih stvari, kot je recimo vse za okusno malico. V sklopu zadruge imamo 13 trgovin, od teh je 8 kmetijsko-tehničnih in 5 živilskih trgovin. Naše glavne prednosti so te, da dobro poznamo naše tržišče in da smo dosti prilagodljivi in fleksibilni. Kar se pa tiče kašč, je pa absolutno prioriteta še naprej povečevati nabor izdelkov lokalnih proizvajalcev. Naše trgovine niso le prostor prodaje in nakupov, ampak prostor predstavljanja, druženja, pa se ne more človek samo delati. Lokalno domače imamo sveže mleko in mlečne izdelke, sveži kruh, suhomesnate izdelke, vino, med, marmelado, konzervirano sadje in zelenjavo, pa tudi svežo sadje in zelenjavo. Lokalno in domače. Dve besedi, na kateri smo ponosni in ki jo imamo radi. Poznate našo kaščo v Šmarju pri Jelšah? Naj vam odpremo vrata v povsem drugačen koncept trgovine za vsakodnevne nakupe. Kdor ne dela, naj ne je, pravi stari pregovor. Mi pa pravimo, da če želiš dobro delati, moraš tudi dobro jesti. Zato vsak dan v naših zadružnikih potešimo lakoto mnogih, z domačimi okusi ter nasmehom in prijaznostjo naših zaposlenih. Naše restauracije imajo radi zaradi domače kuhinje, po pestrosti izbire malic, to je 7 do 9 vrst dnevno. Sprejmemo do 120 gostov in zadovoljni gosti se vedno radi vračajo nazaj, zato vljudno vabljen. Takšni zaposleni so tudi tukaj, na naši upravi. Dobrodošli tudi vi na naši ladji, kjer skrbimo, da delovanje zadruge poteka nemoteno kot dobro naoljen stroj. Mislim, da ljudje v zadrugi vidijo korektnega in zanesljivega poslovnega partnerja. Koliko člani ne bi zaupali in zadrugo ne bi sodelovali, potem zadruga zgubi svoj pomen, svoj smisel in tudi ne more biti poslovno uspešna. Tako upravni odbor zadruge kot zaposleni smo z dolgoletnim, vestnim, poštenim delom pod transparentnimi pogoji
dokazali da smo zaupanja vredni, da smo zadruga za svoje člane. Dosti krat slišim da ljudje rečejo, da gredo v našo zadrugo. Mislim, da jim pomeni zadruga nekaj, kar je njihovo. Zgodbe se rodijo, pišejo in živijo. Mnoge ugasnejo samo za nekaj trenutkov, pa se potem znova prebudijo. V nov dan, novo leto, novo desetletje, novo življenje.